Volivci bojo še podelili, a se lahko vsi skupaj malo bolj na levo predstavimo? Tako, če stopno. Če bomo zdaj začeli premikati, bo nekdo padel. Lahko torej samo... Slovenija je naša skupna domovina in naša skupna last in naša skupna odgovornost. Danes so volitve dober primer, ko se lahko pokaže državljanski pogum, državljanska odgovornost in državljansko sodelovanje. S tem bomo šli naprej.